Torej, lep pozdrav še z moje strani. Kot je bilo že rečeno, vam bom predstavila strateško razvojno inovacijsko partnerstvo mreže za prehod v krožno gospodarstvo, ki je eno izmed devetih partnerstev, ki so se oblikovali na prednostnih področjih slovenske pametne specializacije. Tukaj je prikazana organizacijska schema tega SRIP-a in na podlagi interesa partnerjev, ki so se vključili v ta SRIP, je bilo oblikovanih šest vertikal, na katerih poteka osredotočanje, in sicer, kot vidimo, trajnostna energija, biomasa in alternativne surovine, sekundarne surovine, funkcionalni materiali, procesi in tehnologije in pa krožni in poslovni, torej krožni poslovni modeli. Hkrati je torej tudi bila oblikovana horizontalna IKT mreža, katere matičen pa je SRIP pametna mesta in skupnosti. No, naj povem, da v ta SRIP je trenutno vključenih 66 partnerjev, ki vključujejo tako velika podjetja, kot tudi srednje velika in mala podjetja in pa tudi pomembne razvojno-raziskovalne institucije v Sloveniji. Zdaj, če pogledamo, torej na kaj se osredotočajo posamezne vertikale, tukaj imamo najprej trajnostno energijo in sicer gre za obnovljive, torej za alternativne vire energije, torej to so viri, torej obnovljivi viri energije, kot so vetrna energija, vodna energija, potem sevanje in pa tudi fuzija, ki je ena izmed tehnologij prihodnosti, potem pridobivanje, torej predelava snovnih, odpadnih snovnih tokov v torej energijo. Kot vidimo iz hierarhije ravnanja z odpadki, gre za že izčrpane snovne tokove, ki seveda za druge zadeve niso uporabni. Torej, to je zadnja stopnja pred odstranjevanjem in pa tudi optimiranje teh energetskih virov. Tukaj so prikazana podjetja, ki so vključena v to vertikalo. Vidimo, da torej so podjetja izkazala velik interes za vključitev na tem področju. Naslednja vertikala, torej biomasa in alternativne surovine, tukaj je v bistvu cilj mobilizirati ta slovenski potencial, torej s katerim razpolaga Slovenija, torej z veliko količino biomase in torej trajnostno mobilizirati to biomaso. Tehnološka področja pa vključujejo tako biorafinerije, lignocelulozne biomase, kot pa tudi biorafinerije alternativnih surovin in pa potem pridobivanje različnih produktov iz te biomase. Torej, to vključuje tako energijo, kot tudi različne ekstraktive, različna biognojila in druge vredne produkte. Tukaj so zbrana podjetja, ki so vključena v to vertikalo. Zdaj, tehnološka področja sekundarnih surovin vključujejo torej tako predelavo industrijskih in gradbenih odpadkov, tukaj je vključena tudi plastika, kot vidite, potem predelavo bioloških odpadkov, odpadna, torej električna in elektronska oprema, potem tehnologije čiščenja odpadnih vod in pa trajnostno gospodarjenje z pitno vodo. Tudi tukaj vidite, da je bil interes podjetij izredno velik, torej in se je veliko podjetij tudi vključilo v to vertikalo. Naslednja vertikala so funkcionalni materiali,
Torej, tukaj je pa cilj iz biomase ali pa tudi iz komponent ali pa gradnikov te biomase in tudi drugih odpadkov razviti nove materiale, ki bodo imeli torej specifične lastnosti in bodo torej lahko nadomestili trenutne materiale, ki se sedaj uporabljajo za proizvodnjo različnih produktov. Torej, glede na lastnosti teh materialov je ta vertikala razdeljena na dva področja in sicer torej trajnostni kompoziti in pa torej napredna embalaža in materiali. Spodaj so pa prikazani tudi produkti, torej, ki bi se lahko pridobivali iz teh novih materialov za specifičnimi lastnostmi. O tem bom še potem kasneje nekaj več povedala. Tukaj so prikazana podjetja in pa seveda tudi razvojno-raziskovalne institucije, ki so vključene v to vertikalo. No, potem so procesi in tehnologije. Tukaj so glavni izzivi, torej v bistvu kako postaviti popolnoma nove procese in tehnologije, ki bodo seveda bolj trajnostne od obstoječih, potem kako obstoječe procese preoblikovati tako, da bo možna zamenjava surovin, ki se trenutno uporabljajo, z novimi surovinami, ki so na primer reciklirane, ne, ali pa obnovljive. Vemo, da to ni vedno tako enostavno in pa kako obstoječe torej procese in tehnologije optimirati, torej da bodo tudi bolj trajnostni, pomeni ekonomičnejši, z manjšim okoljskim vplivom, torej energijsko manj potratni. Tu so zopet prikazana podjetja, ki so vključena v to vertikalo. No in nazadnje so še krožni poslovni modeli. Naj povem, torej SRIP, krožno gospodarstvo je matičen za torej krožne poslovne modele in cilj je torej te storitve teh optimalnih poslovnih modelov ponuditi tudi ostalim SRIPom. Osnovni cilj je pa seveda ustvariti neko okolje, ki bo združevalo najsodobnejša znanja, metode, algoritme za torej celovito oceno tehnološke, ekonomske, okoljske učinkovitosti in oceno okoljskih vplivov v celotnem življenjskem ciklu. In pa potem seveda razviti neko računalniško podprto platformo za doseganje večje učinkovitosti in trajnostnega razvoja. In pa seveda optimizacija celotne oskrbovalne verige. No, kot vidite, je to področje zelo široko, zahteva interdisciplinarna znanja, tako da povezanost med temi posameznimi vertikalami je zelo močna, hkrati pa seveda se SRIP povezuje tudi z ostalimi SRIPi. Zdaj, če se bolj skoncentriram na problematiko plastičnih odpadkov, ki vemo, da je zelo pereč problem trenutno, torej podatki za Evropo so, da se v Evropi ustvari letno okrog 26 milijonov ton plastičnih odpadkov, v Sloveniji okrog 60 tisoč ton, in samo 30% teh ustvarjenih odpadkov v Evropi se reciklira, pa še od te količine se velik delež v bistvu izvaža v države tretjega sveta, kjer pa vemo, da so okoljski standardi popolnoma drugačni kot pa v Evropi. In če pogledamo, ne, energetska izraba in pa količine ali pa delež, ki se še vedno odvaža na odlagališča, ostaja zelo visok. Zdaj, kaj so problemi? Torej, pri proizvodnji in sežigu plastike se pojavljajo torej veliki izpusti CO2, razen tega pa tudi nizka cena nafte ne spodbuja zbiranja in recikliranja plastike. Problem predstavlja tudi
Torej neustrezna kakovost te reciklirane plastike, namreč mehanske lastnosti teh recikliranih materialov še vedno niso na zadovoljivi ravni ali pa niso primerljive za nereciklirano plastiko. Tako da posledica tega je, da je tržišče za reciklirano plastiko relativno majhno. Zdaj, kaj so strategije na tem področju? Torej, kot prvo preoblikovanje izdelkov in pa inovacije, torej v smeri, da se proizvedejo izdelki, ki bodo bolj trajnostni, ki bodo lažje reciklabilni, ki bodo torej se lahko ponovno uporabili in pa tu je predvsem poudarek na inovativnih materialih iz alternativnih surovin, torej teh biomaterialov. Potem tehnologije, razviti bo treba tehnologije, ki bodo omogočale ponovno uporabo teh plastičnih izdelkov in pa na področju recikliranja so potrebne radikalne izboljšave tako ekonomike kot tudi kvalitete teh recikliranih materialov. Tukaj bo vsekakor potrebna tudi podpora politike, da se bodo torej odpirali trgi za reciklirano plastiko. No zdaj, če pogledamo, kako SRIP krožno gospodarstvo naslavlja področje plastičnih odpadkov, pravzaprav so ti plastični odpadki vključeni v vse vertikale SRIP-a in sicer od zbiranja, sortiranja in predelave plastičnih odpadkov, potem pridobivanje biopolimerov in polimernih gradnikov iz biomase. Zdaj, kot vemo, ne, sami ti biopolimeri kot taki niso potem takoj primerni za uporabo za proizvodnjo nekih plastičnih produktov, ampak je običajno ravno z namenom doseganja določenih lastnosti, željenih lastnosti, potrebno tvoriti tako imenovane biokompozite. To pomeni, da se tem biopolimerom pač dodajo neke komponente, s katerimi dosežemo te lastnosti. In potem seveda tudi tehnologije pridelave in predelave polimerov in pa torej v krožnih poslovnih modelih vsekakor so zajete tudi strategije zbiranja, sortiranja, LCA analize in tako dalje. No zdaj, če bolj konkretno pogledamo, kaj so cilji na področju teh plastičnih odpadkov znotraj SRIP-a, vsekakor optimizacija, torej verig zbiranja, sortiranja in pa tudi postopkov priprave teh materialov za nadaljno predelavo, potem na področju recikliranja razvoj in optimizacija postopkov, torej za izdelavo oplemenitenih polimernih gradnikov iz teh polimernih odpadkov, ki bi potem torej imeli ustrezne mehanske lastnosti, potem pridobivanje biopolimerov in biopolimernih gradnikov in sicer iz lignocelulozne biomase in pa tudi iz odpadkov iz živilsko-predelovalne industrije. Torej tukaj so vključeni tako odpadki rastlinskega izvora kot tudi živalskega izvora. In pa potem pridobivanje biokompozitov iz teh biopolimerov, torej to je razvoj popolnoma novih materialov z specifičnimi, torej strukturnimi in pa tudi lahko multifunkcionalnimi lastnostmi. Kaj to pomeni? Da bodo ti materiali biokompatibilni, lahko tudi biorazgradljivi, bodo obnovljivi, bolj trajnostni, bolj tudi obstojni, lahko pa bodo recimo imeli tudi specifične funkcionalne lastnosti, na primer sledljivost, beleženje trenutnih pogojev, potem na primer hidrofobnost, protimikrobnost, antioksidativnost. To so funkcionalne lastnosti, ki so danes zelo zaželjene recimo pri razvoju pametne in aktivne embalaže ali pa tudi recimo nekih funkcionalnih tekstili. No in potem seveda proizvodnja bioosnovanih produktov. Torej ti biokompoziti lahko domestijo polimerne materiale, ki se trenutno uporabljajo in so na bazi neobnovljivih virov, ne, torej iz nafte.
in pa seveda razvoj in optimizacija tehnologij pridelave in predelave polimerov. No, naj povem, da je zanimanje slovenske industrije na tem področju izredno veliko. To lahko povem iz izkušenj, namreč do sedaj so bili 3 razpisi na teh prednostnih področjih pametne specializacije in glede na zanimanje industrije, lahko povem, da je slovenska industrija prepoznala, da prehod na nove materiale predstavlja neko konkurenčno prednost za njih v prihodnosti, pa tudi na področju recikliranja in pa torej tudi v industriji, ki ustvarja te bio odpadke v proizvodnji, torej obstaja zavedanje, da je to neka poslovna priložnost. No, zdaj za konec bi pa še izkoristila to priložnost, da vas povabim na konferenco SRIP-a, torej SRIP tudi organizira in sicer strokovno znanstveno konferenco, ki bo v Portorožu, torej to je mednarodna konferenca septembra letos, tako da tukaj so navedeni kontakti in pa ti letaki so tudi na voljo v recepciji, če koga zanima, tako da vabljeni. Hvala lepa. Hvala lepa. Pred nekaj dnevi je svet obšla naslovnica revije National Geographic, ki so jo posvetili odpadni plastiki in njenemu vplivu na okolje. Naslov, ko ste verjetno videli vsi, na prvi pogled zgleda kot ledena gora, 7 osmin nje je pod vodo, ampak bližnji pogled, oziroma pogled od blizu pa pokaže, da gre za velikansko goro odpadne plastike sredi oceana. Ampak, ker ima življenje smisel za ironijo, je nekaj dni zatem ta isti svet obšla fotografija tiskane izdaje te revije, zavite v plastično mot in zapakirane v plastično kuverto. Ker je velika večina plastike biološko nerazgradljiva, je recikliranje del globalnih prizadevanj za zmanjšanje plastike v toku odpadkov zlasti približno, moram prav prebrati, 8 milijonov metričnih ton odpadne plastike, ki vsako leto vstopajo v oceane. Kako se segmentom plastičnega odpada soočajo nekateri regijski zbiralni centri in sortirni centri, več o tem bodo govorili gostje 3. panela pod taktirko Felice Temedved. Prosim. Ja, lepo pozdravljeni na okrogli mizi o plastiki in recikliranju, kot je bilo pač povedano. Pa da se morda navežem, ker sem geograf in sem bila v tem muzeju ponovno opomnjena na to, na National Geographic, ki je posvetil resnično precejšen del junijske številke plastiki in perečemu problemu, ki ga srečujemo ne samo v teh dneh v Sloveniji, ampak dejansko globalno. In pravi, naredili smo jo, odvisni smo od nje in utapljamo se v njej. We made it, we depend on it, we are drowning in it. In celo se navizuje na konferenco, ki je bila sicer v podnebju, v Nairobiju, kjer je nekdo izjavil, da smo pravzaprav v oceanu Armagedon. To se pravi, če je temu tako, potem gre tu za boj, za življenje in smrt. Ali je temu res tako?
pa bomo vprašali morda naše goste v tej paneli, da se bodo odzvali na morda to vprašanje. In sicer, če jih smem kratko predstaviti, najdlje od mene na desni Jaka Kranc iz Ekologov brez meja, dolgo leto se že ukvarja okoljevarstvenimi vprašanji, pa tudi z minimizacijo odpadkov in preprečevanjem onesnaževanja okolja na splošno. Potem ob njem sedi z Kemijskega inštituta, raziskovalec Andrej Kržan, tudi predavatelj na Univerzi v Novi Gorici, ki se ukvarja s tičiščem plastike in polimerom ter okoljskimi vidiki, mislim, da že kar nekaj desetletij, mogoče eno ali dva, vodi tudi raziskovalne projekte in mislim, da bo tukaj predstavil tudi projekt, ki ga trenutno vodi in ki vodi k recimo nekem trajnostni embalaži. No in potem imamo pa še dva kolega tu, mislim, da tudi medsebojna kolega, ne? Z vami mislim, sem govorila včeraj, tudi gospod Ivan Plevnik, ki je tukaj Ivan Plevnik iz Koceroda, koroškega, to je najbrž kredica, ne? Za centra za zbiranje, razravnanje odpadki, ki mi je nakratko povedal, da na območju, kjer zbirajo odpadke, ki je pravzaprav zemeljsko v Sloveniji dokaj veliko, pokrivajo približno 4% slovenskega prebivalstva, da so morda ravno zato, ker je povezava z glavnimi prometnimi potmi nekoliko oddaljena, ne, spomnimo se problema tretje osi, pa ne bi zdaj morda o tem, ampak vendarle je treba pač nekako postaviti v kontekst, prišli do nekaterih, kako bi rekla, inovativnih pogledov, kako bi ravnali, a ne, in reciklirali odpadke. Upam, da bomo slišali nekaj več o tem. In seveda, gospod Branko Kosi, se upravičujem, ki ste pa tukaj v dvojni vlogi, ne, kot ste rekli, prvič glede te Recycle programa, ne, oziroma projekta v okviru Mariborske občine in seveda tudi Snage Maribor. Tako da jaz pričakujem, da bo to zelo zanimiva razprava, pa bi mogoče vsakdo za začetek nekje 7 do 10 minut, ker smo časovno omejeni, povedali pa bi začeli, a ne, kar z vami, Jaka, nekaj o pravnem okvirju na nivoju Evropske unije. Izvolite. Hvala za besedo. Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Proizvodnja plastike po svetu in po Evropi še vedno narašča in v resnici ocene so, da bomo do leta 2050 podvojili proizvodnjo in v bistvu, če ne spremenimo ničesar, bomo samo iz tega naslova presegli svoje cilje, kar se tiče izpustov toplogrednih plinov, ciljev, ki smo si jih zadali v Parizu. Tako da dela je ogromno, recikliranje plastike nam tukaj lahko precej pomaga, ker predvsem mehanično recikliranje ima precej zniža te vplive in imamo vsaj zelo optimistične ocene nedavnih študij, da lahko do 2050 polovico vseh virov plastike nadomestimo z sekundarno plastiko, torej z reciklirano plastiko. Delo imamo tudi srečo, ker v bistvu je plastika res skupina enih spojin, kompliciranih z raznimi aditivi, ampak večina plastike na trgu je iz 5 družin kemikalij in večina plastike spada v, kako bi rekel, 4 kategorije rabe. Največ nastaja embalaže, 40% vse plastike gre samo v proizvodno embalaže, potem je pa še gradbeništvo, avtomobilski sektor in elektronika. In vse razen embalaže so vse bolj dolgotrajne rabe tega materiala. Tako da, če se pogovarjamo o odpadkih po recikliranju, se bomo skoraj vedno zataknili ravno pri embalaži. In Evropi to ni nič novega, se zaveda teh težav, vedno bolj se zavedamo ne samo okoljskih težav, tudi zdravstvenih in pri sami proizvodnji in pri sami rabi in potem ravnanju s plastiko odpadno, ampak tudi vedno bolj jasno, da ne le, da ne izkoriščamo ekonomskega potencijala plastike, ampak da tudi trpimo ekonomsko škodo, ker tako slabo ravnamo z njo. Zato tudi ni čudno, da imamo vedno več zakonodaje, vedno več enih iniciativ na tem področju. V zadnjem letu se je ogromno dogajalo, ogromno enih konzultacij, predpisov. Slišali smo že, da z junijem je vstopil v veljavo ta paket krožnega gospodarstva, ki je ravno za plastično embalažo več kot podvojil cilj,
recikliranja, ki ga moramo doseči. In v resnici v Sloveniji, če pogledamo statistiko, za leta 2015 že kar dosegamo cilj, ne za prvi, ampak celo za drugi, za 2030. To bomo še videli, če je res, ker direktive tudi prinašajo uskladitev, harmonizacijo poročanja, definicij, torej kaj sploh vsi poročamo Eurostatu, da bojo zadeve dejansko bolj primerljive, tako da moramo res počakati, da vidimo. Najbolj smo res še vedno dobri, ampak po svoje jaz ne verjamem, da že dosegamo te cilje. Različne študije kažejo, da lahko državam te procenti padajo tudi do 15% niže. Ampak to je bil sam začetek. Tako januarja je bila sprejeta strategija o plastiki, že omenjena prej v tisti grafi so bili vključeni iz nje, ki se loteva problema z različnih vidikov, ne samo z vidika ravnanja z odpadki, predvideva zakonodajne ukrepe na ravni Evrope, na ravni držav članic, predvideva ukrepe za podjetja, za posameznike in je tak dober nastavek. Ni pa v resnici še zavezujoča, tako da prihaja vedno več direktiv, uredb, to lahko pričakujemo, ki bojo bolj zoperacionalizirale te zadeve. In ta prva zadeva, ki je na pladnju, je bil par tednov nazaj izdan predlog direktive o plastičnih izdelkih za enkratno uporabo, ki ima sicer cilj, da jih zmanjša, da jih razpolovi do leta 2030 v naših morjih, ker napada ravno 10 najbolj pogostih kategorij izdelkov, ki jih najdemo na naših plažah, ampak v resnici napada ravno izdelke za enkratno uporabo in to bo olajšalo tudi recikliranje vse ostale plastike, ker jih enostavno velik del jih bomo izločili iz teh odpadkovnih tokov in bojo tako bolj homogeni. Tako da predvideva dobesedno prepoved dajanja na trg za določene izdelke, nekje bo samo razširjena odgovornost uvedena, obvezno označevanje, bolj jasno, obvezno zaveščanje, drugi ukrepi. Predvideva pa tudi strategija, da si do 2030 zadamo cilj, da bi bila vsa plastika, ki jo proizvedemo, reciklabilna po smotrni ceni. To pomeni, da bi se splačalo recikliranje. In ne samo strategija, tudi vse te direktive, ki naprej prihajajo, se ne lotevajo problema samo pri ravnanju z odpadki, ampak se gre ravno za razne te ekonomske ukrepe. Kako bi izboljšali to, kako bi, na primer, okoljske eksternalije, ki povzročajo, ki trenutno niso upoštevani, zato primarna plastika tako poceni bolj upoštevali, da bi bila potem sekundarna bolj zanimiva. Kako bi izboljšali tudi ne vem, zahteve za uporabo plastike, da bi lahko bila potem plastika večkrat uporabna, bolj popravljiva, da bi bilo manj aditivov, ki onemogočajo večkratno recikliranje, ker večina plastike, ki se reciklira enkrat ali pa dvakrat, kar nam avtomatsko pove, da gre za downcycling, ne pa za recikliranje v pravem pomenu besede. In razne te omejitve niso, kako bi rekel, na škodo gospodarstva. Samo ta predlog zadnje direktive, ki ima celo nekaj prepovedi, v bistvu ocenjuje, da če jo implementiramo, do leta 2030 lahko ustvarimo 30 tisoč novih delovnih mest in prišparamo za več kot 200 milijard evrov okoljske škode. Tako da recikliranje ima tle pomembno vlogo, ne bo pa rešilo vsega, ker z recikliranjem lahko pridemo le tako daleč. Tudi problemi, ki jih imamo danes ali pa vsako leto v Sloveniji z oddajanjem embalaže, so vedno isti. Približno tretjina plastike je slabe kvalitete, nima nobene ekonomske vrednosti, vsi se jo otepajo, pa če je to zaradi problemov z dobrim oziroma slabim ločenim zbiranjem, zaradi mešanja, zaradi aditivov, nekaj ovir pri recikliranju in jih lahko odpravimo v določeni meri, ampak enostavno ne bo šlo brez tega, da omejimo rabo plastiko na te esencialne rabe, da pogledamo, kje res potrebujemo, kje lahko nadomeščamo z drugimi materiali, kje lahko uporabljamo večkrat, kje lahko naredimo tako, da bo bolj reciklabilna. Ne gre se samo za ekodizajn, ki smo zaslišali v smislu boljše zasnove produktov, ampak tudi boljše zasnove same plastike. Tako da dela je še veliko pred nami, ampak se bo dalo in recikliranje, čeprav nam ni všeč v tem kontekstu krožnega gospodarstva, se nam zdi, to je zadeva skor preteklosti, mi moramo delati na teh višjih ravneh, hierarhije z odpadki, bo vedno imelo svoje mesto. Hvala. No, mislim, da vendarle strategija prinaša nek spodbuden pogled morda na prihodnost, kar je lepo slišati, pa če bi zdaj morda lahko začeli kar nekoliko iz prakse, ne,
Ja, lepo zdrav, tudi v mojem imenu. Torej, moje ime je Branko Kosi, prihajam iz podjetja Snaga. V tem podjetju sem že dobrih 21 let in ves ta čas iščemo, kako bomo preživeli tudi jutri. Pa morda za začetek ena dost groba misel, plastika za zemljo sploh ni problem. Zemlja je doživela že marsikaj hujšega, kot je onesnaženje za plastiko. Res, da takrat nas ni bilo, ne? Ampak plastika za zemljo ni problem, ne bo problem, je pa problem, če za zemljo onesnažimo s plastiko za nas ljudi, za naše življenje. Danes sem slišal eno zanimivo misel, ne? Nekdo več ne bo jedel rib, zato ker so od znotraj embalirane z mikroplastiko. Se pravi, ogroženi smo mi, ne pa zemlja. In če bomo s tem razumevanjem šli v iskanje rešitev, potem mislim, da smo malo na boljši poti, kot če bomo šli samo iskati, če bomo samo gasili po zubljih, kot se nemalokrat radi usmerimo. Zdaj, da ne bi zgasili samo po zubljih, smo v Mariboru osnovali eno idejo, ki smo jo prenovali pol V-Cycle. Ime dost pove, ali pa tudi nič. Pa sploh ni pomembno ime. Pomembni so ljudje, ki so združili svoje ideje, svoje moči v ozadju, da bi naredili nekaj več, kot pa samo tisto, kar predstavljamo na raznih predstavitvah, lepih besedah. Ogromno sem že slišal v zadnjih 3-4 letih ljudi, ki so govorili o krožnem gospodarstvu, pa na koncu gotovim, da pojma nima, kaj to pomeni. Se pravi, da gremo iz besed k dejanjem, da naredimo tisto, kar tudi menimo, da je prav, kolikor pač danes zmoremo. V Mariboru smo osnovali torej en projekt, ki ima neke osnovne lastnosti, se pravi, da smo definirali vhodne vire, ki bo kasneje mogoče malenkost bolje opredeljeni, da smo ugotovili, da lahko z njimi vhodni viri nekaj naredimo, da imamo na sredini enega močnega akterja, ki nas lahko poveže in da imamo tudi bistvo interes, da se povežimo tako za zasebnim in pa drugim javnim sektorjem. Zgodba je zelo preprosta, seveda v praksi je bilo kar nekaj težav, ampak smo kljub temu, da smo bili podjetja v javni lasti, kar precej nesodelujoči razen na taksativni ravni, smo se uspeli v zadnjih letih kar dobro povezati. Kaj pravzaprav projekt V-Cycle je? Ena od grafik, ki je v tem času nastavila, je tudi tale, kjer dejansko skuša nekako schematsko prikazati, kaj ta projekt V-Cycle je. Imamo nekako 6 stebrov, vsak stebr ima nek svoj pomen, en je za področje komunale, recimo odpadkov, ki ga dejansko nekako pelje Snaga, potem je del, kjer se ukvarjamo z odpadki z industrijskimi odpadki, gradbeničnim podobnim, ki ga ima recimo Maribor Unigrad. Potem imamo vse možne vire energije, kjer skušamo tudi uporabiti odpadno toploto, ki ima energetika Maribor. Potem seveda v nadaljevanju prihajamo na tisti transport, ki dejansko bi naj bil gibalo naslednjih generacij, kako ga v bistvu narediti čim bolj javnega, pa čim manj zasebnega. Potem imamo področje vode, ne samo pitne, ampak vsakašne vode, tudi tista, ki je bila prečiščena, se da fajno uporabiti en projekt v pripravi. In na koncu, ampak ne najmanj važno, vse skupaj ne delamo zaradi tega, ker pač nima kaj drugega početi, pa zaradi tega, ker delamo ljudi za ljudi. Ne nazadnje, tukaj je v bistvu tisti bistveni preskok miselnosti od tega, kar smo danes pač navajeni. Zdaj, če smo si čisto odkriti, danes delamo zakaj? Zaradi tega, da imamo dobiček, da si lahko razdelimo nekaj, kar je pač radi imeli, seveda nekateri imajo malo več dobička, drugi imamo malo manj dobička, ampak na koncu delamo vsi za denar. Ja, vse tudi krožno gospodarstvo je naravnano na tak način, ampak gospodarstvo za razliko od dobička pomeni malo drugačno zgodbo. Sprej, mora biti gospodarno, ampak vendar le mora biti smiselno. Smiselno pa v tistem prvotnem pomenu, pomenu okoljevarstva. In tu je v bistvu največja razlika med tem, kar skušamo početi tukaj, pa kar skušamo početi v vsakdanjem življenju, ker govorimo o klasičnem gospodarstvu. Ni tako preprosto, to je mogoče tudi najtežji del. Če pogledamo ta vzorec, projektu V-Cycle, kaj smo naredili, ta vzorec je star 3 leta, ampak danes v bistvu že vidimo prve rezultate tega vzorca. Enostavno različne vhodne težave smo vzeli kot pire. Povzamemo recimo kar po vrsti, neki komunalni odpadki, pa gradbeni dejavnost, pa industrijska dejavnost ima neke svoje odpadke, kmetijstvo in pa drugi biološki odpadki, odvečna toplota, odpadna voda. Vse to je, kar dejansko se načeloma ne ukvarjamo, to je kar nekoga tretjega, drugega. Mi smo pa v tem našli, da lahko naredimo neke ponore, se pravi, da najdemo neke produkte, reciklate, proizvode, mogoče celo nekaj več, kar danes v bistvu potrebujemo, pa gremo s primarne surovine, kot spolnila, kompoziti, zagotovo potrebujemo za našo življenje, če se samo spodnimo tistega metuljčka Eleno Kato, leve strani bioloških odpadkov.
da vrnemo zemlji nazaj tisto, kar smo porabili biološkega, in pa da energijo čim bolj pametno upravljamo, tudi krožno, če je le mogoče, in odpadna toplota je gotovo ena tistih energij, ki jih danes tratimo v okolje, ne znamo je pa prav upraviti. In na koncu še voda, vir našega življenja, danes v bistvu, da v Sloveniji se sploh ne ukvarjamo z vodo do take mere, kot bi se jo morali, zaradi tega, ker imamo v izobilju. Ampak lahko zna se nam zgoditi podobno to, ne, da dejansko pitne vode mogoče pa ne bo več tako hitro v izobilju. Spomnimo se vseh oceanov. Če si brodolomec, imaš mogoče čoln sredi oceana, še vedno si pa žejen, ker te vode ne moreš piti. Ne, in če se bo zgodilo za našo pitno vodo podobno, čeprav imamo danes v izobilju, zgodili se lahko podobno zaradi tega, ker bo ne samo slana zaradi soli, ampak zaradi drugih nevarnih snovi, ki jih pač dajemo v okolje nekontrolirano. Mislim, da bi zelo hitro prišli do podobne situacije, kot če si sredi oceana. Kaj smo pravzaprav ugotovili v teh 2,5-3 letih, kaj smo zraven? Dejansko, da če stopita dva skupaj, nimata moči za dva, pač pa za tri ali pa celo za več. In to je ključno. Se pravi, ko smo prve vzorce tovrstne uspeli narediti, smo dejansko ugotovili, to ni samo ideja, to ni samo neka, kako bi rekel, všečna stvar za razlago za politike, ampak je dejansko stvar, ki smo jo več ali manj, recimo bolj tehnični ali pa tisti vizionarski ljudi ustvarili v življenju danes. Se pravi, ne delamo nekaj, kar bo jutri, ampak delamo to, kar že bi lahko danes naredili. Zdaj, eden od teh projektov, več jih je, ampak enega, ki smo že realizirali in gre te dne v izvedbo, se pravi v uporabo, bom natančneje opisal, sedaj sem dodal tudi, kot vidite, v desnem zgornjem kotu simbol našega podjetja, Snage, ki pa si ga zapomnite zato, ker dolgo več ne bo takšen, ker ga bomo v teh dneh ravno spremenili. Ampak kakorkoli, Snaga je tista, ki dejansko je skušala iti dejansko v smeri najslabše možne variante krožnega gospodarjenja. Ja, zavedamo se, da je najslabša. To je reciklaža. Če se spomnite desne strani Metuljčka Ellen MacArthurjeve fundacije, ste se spomnili, da na desni strani imate reciklažo. Pred tem imate pa ponovno uporabo, popravljanje, ne vem kaj še vse. Ja, se pravi, tisti krogi so seveda bolj zaželeni. Ampak mi še na skrajnem desnem nismo, ker ne znamo vsega reciklirati nadaljevanje več mogoče o plastiki. Kaj smo naredili? Naredili smo avtomatizirano sortirnico. Sortirnica je ogromno, tudi v Sloveniji, ampak dejstvo je, da je, kako bi rekel, izhodni material vprašljive kvantitete in vprašljive kvalitete. Sedaj smo v obdobju, ker dejansko nam je nekdo, ki bo danes, do danes ali pa do včeraj, prevzemnik velikih količin odpadne plastike, ki nam je ta vrata zaprl. In panika v vsej Evropi. Seveda tudi v Sloveniji. Mislim, da je tudi en razlog, zakaj se danes o tem pogovarjamo. Ne samo tisti, kako bi rekel, plastične gore v sredi oceana, tiste so tak že nekaj leta, ko smo se danes na njih spomnili. Zaradi tega, ker nas je nekaj zapeklo. Zapeklo nas je to, da se nam kopičijo na naših dvoriščih velike količine plastičnih materialov, ker pač nobene ne prevzema. Zgodba je pa stara. To se pravi, zdaj nas je nekaj začelo bistriti, nekaj nas je bistvo začelo vzgajati. In ta zgodba se mi zdi pozitivna in v zadnjih dnevi smo kar nekaj priložnosti govoriti z različnimi ljudmi, različnih koncev sveta in dejansko vsi so občutili to kot priložnost. Vsaj tisti, ki resno razmišljajo o teh zadevah, ne tisti, ki se s temi zadevami šopirijo ali pa od njih celo strašijo. Ne, ja dobro, se moraš prestrašiti, ker strah je tisti del, ki ti da adrenalin, da se zaženeš. Ampak ja, trati je potrebna trezna glava videti, kaj imaš in to nadaljevati. Morda samo en mestni podatek, ne vem verjetno, če ga poznate ali pa ne. Konca prejšnjega tisočletja, pa nekje do leta 2004, je bila Nemčija, pa tudi ostali deli srednje Evrope so bili največji, oziroma najhitreje razvijajoči sistemi predelave tudi plastičnih materialov. 2004. leta se ta zadeva skoraj čez noč obrnila. Zakaj? Zaradi tega, ker so se vmes razvili eni drugi sistemi sortiranja. In ker je Kitajec ponudil za par centov več za vsako odpadno plastiko, je šlo vse na Kitajsko. In je tale razvoj te industrije, predelave, rahlo zamrl. Na srečo niso vsi poginili od teh sistemov, so razvijali svoje sisteme naprej, seveda ne za Evropo, ampak za druge dele sveta, in so danes še vedno živi. In ko sem se s temi pogovarjal, so rekli, poglejte, ni težave. Sedaj imamo končno materiale na razpolago, s katerimi lahko nadaljujemo naš razvoj. Se pravi, rešitve so tukaj, samo moramo jih videti, pa moramo se jih tudi lotiti. Je pa res, da pri teh tehnoloških rešitvah ni tako velik RVC, ki ga radi vsi vidimo, kot je pa recimo mogoče v kakih drugih dejavnostih. In to je mogoče ključen problem za tega, da se ne uvedejo te zadeve tako hitro. Zato se tudi poraja nadaljevanje vprašanja, kdo bo tisti, ki bo te zadeve uvajal. Tisti, ki išče dovolj dobička, da se bo nekaj lotil, se pravi gospodarstvo, ali tisti, ki vidi, da mora to zadevo zagnati zaradi tega, da bomo bolje živeli. Spomnimo se uvodne zgodbe, zemlja ne potrebuje, oziroma se ne sekira zaradi plastike, že dosti kaj hujšega doživela, mi se moramo sekirati od plastike, zaradi tega, kar nas bo pogubila.
Če grem na bolj na osko zadevo, avtomatizirana sortirnica je tista, o kateri zdaj se dosti govori po vsej Evropi. Ugotavlja se, da ne moramo kar pustiti, kot preko preprostejšim včerajšnjim tehnologijam, to, da pridemo nekih približnih materialov, ki jih damo pol na Kitajsko, se bo že on znašel, pol nekaj z tega naredil. Ne? No, pol pa imamo takšne gore sredi oceanov. Ne, ti materiali, ki morajo biti pripravljeni za nadaljno predelavo, morajo biti iz tistih najbolj neugodnih mešanih zelo dobro presortirani. In tehnika danes to omogoča. Zložiti do treba pravo tehnologijo in zadeva gre. No, to smo mi naredili tukaj. Zelo preprosta stvar, je pomembna, pardon, je pomembna, ampak ni pa edina. Če ni nekaj narejeno pred tem in če nimaš zadnje nadaljevanje teh verižne zgodbe, podarjam na verižne zgodbe, potem zadeva ne bo tekla. In danes ravno problem v tem, ker je drugi, naslednji členi verige odpovedali, vse eni. Ampak hvala Bogu, ustvarjajo se novi. Če pogledamo recimo celoviti sistem ravnanja z odpadki, ogromno smo že zadnjih 10, mogoče celo 15 let govorili o celovitem sistemu ravnanja z odpadki. Krožno gospodarjenje je v bistvu ta koncept prevzelo za to, da je dejansko nam približalo razumevanje zgodbe, čeprav krožno gospodarjenje vemo, da je dosti širša tema. In so odpadki samo eno od segmentov, ki nam zagotavlja materialne vire. Verjetno se bomo čez čas pogovarjali ne več o odpadkih, ampak o materialnih virih. So pa sekundarni, pa ni problema. Torej, če se osredotočim samo na celoviti sistem ravnanja z odpadki, predvsem s komunalnimi odpadki, tisti, ki so najbolj heterogeni, najbolj razširjeni in tudi najbolj razpršeni, potem je treba dejansko vzeti zadevo dosti deduktivno in poiskati za vsakega od teh virov, ki so viri, ne vzemajmo kot breme pa preko vir, svojo pravilno pot. Mi jih delimo nekako na štiri skupine, ločene frakcije, kosovni odpadki, mešani komunalni odpadki, biološki odpadki in pot od tega, ko kjerokoli od teh skupin zajamemo na začetku, pa do tistega, ko bo našla spet svojo pravo mero v predelavi, mora biti čim krajša. In tukaj se nam dosti krat zadeve zalomijo, ker skušamo iskati zaradi raznih interesov, tudi predvsej vijugaste krivulje in pri izračunu vijugaste krivulje ugotavljamo pol, da dejansko so pa predrage in se ne splača in jih tudi pol dejansko nekako prepuščamo javnemu sektorju. Javni sektor bo že plačal. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker bo verjetno marsikaj od tega, kar se dogaja, znotraj tega mogli optimizirati. Če bomo hoteli zadovoljiti krožnemu gospodarstvu. Kroženje ni težav. Danes imamo vso tehnologijo, da lahko čisto z vsemi materiali, ki jih imamo, krožimo. Samo je pa problem ekonomije. To je nekaj posnetkov iz 3D modela te sortirnice, ampak ta zdaj zame vse več ni zanimiv. Ta je mnogo bolj zanimiv zaradi tega, ker je pa iz realnega sveta ta ista sortirnica. Ne? Ta je dejansko v zadnjih nekaj mesecih zrasla v Mariboru, na njo smo zelo ponosni, saj je v bistvu tretja te vrste v Evropi. Sortirnica, ki uspe iz tistega, kar se vsak že odpovedal, se pravi iz mešanih komunalnih odpadkov, katerim več noben nič ne zaupa narediti takšne materiale, da so še poznavalci tovrstnih frakcij dali priznanje, da so res frakcije kvalitetne. In to je tudi namen celotne zgodbe. Pa pustimo to. Ne, sama naprava pove o tem, kaj bo dala v bodoče. Če gremo zdaj o plastiki v Mariboru. Poglejte, do sedaj smo bili odvisni od drugih. In tile drugi so žal tudi sisteme, ki so bili evropsko usmerjeni skozi direktive, skušali, malo groba beseda, pa vendar le ni daleč od resnice, malo zlorabiti. Zelo hitro se je zgodilo namreč, da so sistemi, kot so podaljšana odgovornost oziroma širjena odgovornost proizvajalca, postali tržna niša. Je pa vse to ni tržna zadeva. To je v bistvu odgovornost proizvajalca, da bo plačal za to, kar je v bistvu včeraj ustvaril. Ne, ustvarila se je nova skupina, kjer so na tem pač videli tržne priložnosti. In tukaj se je zgodba začela zatikati in kje se je zataknila, je pri tistih materialih, ki imajo najtežjo zgodbo za predelavo. O čem se danes pogovarjamo? Torej o plastiki. Ni problem za papir, grebe se za njega. Ni problem za steklo, se grebe za njega. Tudi za les, kovine, če jih le dobijo. Problem plastika. Ker je najtežje z njo kaj narediti. Sploh, če je komunalna, pa je pomešana, vsega mogočega. In zdaj s tem centrom si pač domišljamo, da bomo lahko v bistvu naredili nekaj več, da bomo ogromno te plastike, ne še vso, tako dalje, tako dobro, spet še nismo, ampak ogromno te plastike, ki ostane v mešanih komunalnih odpadkih, v črni posodi, sploh v mestu, v stanovanjskih sistemih sploh, lahko znali spraviti do predelovalcev.